Minuli vikend je na Brdu pri Kranju potekalo drugo odprto državno prvenstvo reševalnih psov Slovenije. Prvenstvo je sestavljeno iz treh disciplin. Eno je iskanje, potem so premagovanje ovir, tle na poligonu, in tretje je poslušnost. Iskanje pa spet sestavljeno iz iskanja na ruševini ali pa iskanje pogrešanih na terenu oziroma v gozdu. Gre za mednarodno prireditev, slišal sem nekaj tujih jezikov. Tako, ja, mislim, da šest držav. Tekmovci so iz šestih držav, jih je pa 73. Kaj pa je najtežji del recimo za psa? Fizično najbolj zahtevno je vrtno iskanje. Sploh tem vremenu, dež, vlaga. Psihično za vodnika je pa sigurno napornejše na poligonu. Mislim, da so večinoma ali pa skoraj vsi vodniki tudi udeleženi v resničnih akcijah. Največ iščemo ljudi, izgubljene ljudi v gozdu oziroma naravi. Teh akcij je ogromno. Mislim, da je bilo 60. V enem letu? V enem letu, ja. V lanskem letu je bilo toliko. Kako pa kaj poteka? Samo šolanje psa verjetno treba začeti zelo zgodaj. Ja, začeti treba čim bolj zgodaj. V bistvu se začne že, ko mladičko pripelješ domov. To je po 7-8 tednih. Z vzgojo, z socializacijo. Potem pa po parih mesecih pa se začne že šolanje. Kaj se drugo obstajajo? Kakšne posebne pasme, ki so še posebej primerne za to? Omejitev ni s pasmami. Najbolj primerne so psi srednje rasti, da lahko skoči na oviro, da lahko skoči skozi okno. Drugače imamo pa vse. Najbolj pogosti so, ali pa so bili labradorci, zlati prenašalci, nemški ovčarji. Danes pa vedno več belgijskih ovčarjev, pa ptičarjev in ostalih. Nahajamo se sredi ruševin, kjer poteka del ocenjevanja reševalnih psov. Kaj se pravzaprav tukaj dogaja? Ta ruševina je ena redkih v Kranju, kjer lahko treniramo oziroma so nam dali možnost, da naredimo to odprto državno prvenstvo. Je izredno nevarna, proti se ruši, vsak teden je drugače in potem v teh zruških naredimo grobove, kjer zakopljemo ponesrečene osebe in potem morajo kuški najdejo s pomočjo svojega izrazito odličnega voha, ki je značilen za pse. Okay, cel kup stekla, žebljev, ni to malce nevarno za psa? Večinoma psi, ko išejo, vklopijo taka čutila, bi človek rekel, da čutijo vse, kar se pod podplati nahaja in izredno previdno se gibljajo, hitro in previdno. Če bi pa psu pustil, da se igra na teh ruševinah, bi pa v momentu bil porezan. To pomeni, da je koncentracija pri iskanju usmerjena tudi na varnost pri psu. Kateri so vaši največji uspehi? Sej, kar nekaj. Leta 2008 so bila z mojo psičko Kano svetovna prvaka v iskanju pogrešenih v naravi, lani pa sva bila druga. In kako ste se sploh odločili ukvarjati se s tem? Zna biti malce stresna zadeva, ne? Vso to reševanje. Najprej potrebno je vlagati res polno dela, imeti primernega psa, imeti dovolj časa, dovolj znanja, dovolj ljudi, ki dela s tabo, namreč reševalca ne moreš ustvariti sam, rabiš ekipo, ki ti pomaga. Razumevajoče sorodnike. Oktobra lani sva bila tudi del slovenske odprave na Sumatri v Indoneziji ob katastrofalnem potresu. To je bila najna prva izkušnja, kar se tiče reševanja v potresih. Moram reči, da odprava, bili smo zelo uspešni, no, seveda. Uspešno mi štejemo uspešno s tem, da psi dobro delajo. Žal smo bili pa prepozni, tako da. V Sloveniji večinoma največ dela imamo z iskanjem pogrešenih. Na srečo, rekel, ni bilo kakšnih katastrofalnih potresov. Ampak bistveno pa je to, no, da se dejansko usposabljamo v primeru množične katastrofe.